Kaj pravi naloga, ki niste znali rešiti? Da izračunamo površino in prostornino stožca, če polmer osnovne ploske meri 3 in stranski rob 5 cm. Kaj napišemo? Stožec. Naprej? R je 3 cm. Kaj je R? Omer. Naprej? S je 5 cm. David. Kaj še? Kaj iščemo? Kaj iščemo? Površino in volumen. S čim bomo začeli? S površino. Kaj je površina vsakega stožca? Ploščina osnovne ploske plus ploščina. Kaj je osnovna ploska? Kroh. Kaj je plašč? Pir na kvadrat. Pi krat R. Zdaj? Stavimo podatke. Stavimo podatke. Površina je 24 pi. Česa? Centimetrov na kvadrat. Površina. Naprej? Volumen. Volumen stožca. Osnovna ploskev krat višina tretjin. Osnovna ploskev je krog. Pi r kvadrat krat višina tretjin. Vstavimo podatke. Višina. Poznamo višino? Višino izračunamo po Pitagorovem izreku. Višina je kateta. Višina na kvadrat je stranski rob. Što je danas lijepi sunčan dan? Što je danas lijepi sunčan dan? Što je danas lijepi sunčan dan? Što je lijepi sunčan dan? Što ti je danas rođen dan? Ja se tako dobro osjećam. Kaj je tu?
Ja, prosim. A imate kakšno sekiro za prodati? Imamo, imamo. Kje pa ste? Tukaj pri lokvi. Ok, takoj pridem. Nasvidenje. Prav, Dio. Dobar ziv. Koliko košta? 15 evrov. Evo. Hvala lepa. Dio. Dio. Kaj si dobro? Ne. Ej, pomagajte! Na pomoč, hitro! Hitro! Kaj se je zgodilo? Hvala je. Nje smo v moj tom. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Nahajamo se v Jelšanah ob Lokvi, kjer se je danes hudo poškodovalo 15-letno dekle. Oviro na njeni poti med rekreiranim stekom so predstavljala drva. Spotaknila se je, padla in se hudo poškodovala. Ja, nenavadno. Predlagam, da gremo do poškodovanca. Torej, kaj bi povedali o vaši nesreči? Ma zna steka. Zdaj se človek niti umir ne more prav rekreirati. Ne znam, kaj je imel oni za delati lih tisti cajt. Ma jaka ti je to rekreacija, no? Gospod, bi še kaj dodali? Ma ja, namesto da bi meni tukaj pomagala pri koristnem modeli, se tukaj nekaj šeta. Ma kaj boš ti meni govoril od rekreacije? Ma kaj ti iznoš, no? Ma kaj ti govoriš? Ma muči, no, prosim. Ma ti muči. Beži, mislim, da bo najbolje, da se oddalimo od te vroče krvi. Za TV Jelšane, generacija 2002. Na tri. Dobro jutro! Ma kaj sanja ste? Še to malo bi lahko zdržali. Pejte, svoje ste oddelali. Srečno, pa uživajte. Oh!